Pozdravljeni, se rabata, danes bo res dobra tekma, dvometa čez 70, stabilnih 69, tako da se rekel, prej se bo nekaj več poklopil in pričakujem en dolg met. Nasploh, ker bo tekmo zelo dobro, tehnično zelo dobro, prvi del super, sredina tudi super, na koncu pa če sem na trofu, ga nisem, to je pač menilo 69-70, ali pa vsekakor je bilo dobro vzdušen na stadionu in seveda nadaljujem za 70 metret. Amen.